Lepo pozdravljeni. S finalistkami Miss Slovenije za leto 2022 se danes nahajamo na Bledu, točno v hotelu Bled Rose. In danes prav posebnim namenom se imajo dekleta že drugi izziv. Predstavile nam bodo svoje skrite talente. Jaz sem že kar malo nestrpna, ker me res zanima, kaj vse dekleta skrivajo o sebi. Letos bom jaz sicer na drugem stolčku, na stolčku komisije in že komaj čakam, da vidim, kateri bom dala vseh 10 točk. Drage dame, cenili gospodje, dobro večer in dobrodošli na Bledu v čudovitem hotelu Bled Rose Hotel, ki je tudi gostitelj današnjega talent showa za Miss Earth Slovenije 2022. Pri pripravi konja na trening ga vedno najprej skrtačimo, uredimo kopita ter smo pozorni na konjevo dobro počutje.
ovojnica in pogleda, katera je torej najbolj navdušila s svojim talentom. In zmagovalka je... Špela Sever! Špela Sever, iskrene čestitke!